Imam tudi informacije, nepreverjene, da nekateri moj nekateri preiskovalni sodnik, ne vem kateri, ni želel podpisati odredbe v mojih prisluhih, da pa so kriminalisti to dosegli takrat, ko je bil dežurni preiskovalni sodnik, ki sploh ni preiskovalni sodnik, ki samo pomaga preiskovalnim sodnikom, magister Janez Žirovnik, katerega sem jaz nadziral 11 let, ko je bil zaposlen v Sovi kot poslanec. Jaz sem bil član komisije za nadzor nad obveščevalnimi službami. Ta gospod je večkrat hodil in moram tudi odkrito priznati, jaz sem bil na strani demokracije, človekovih pravic. Spomnim se tudi dneva, ko sem branil zakon o Sovi, o nadzoru Sove, pa so meni poleg kamer, poleg policista prirezali zadnji za parlamentom, tisti dan, ko smo obravnavali ta zakon, vse štiri pneumatike. Meni to nema dobene veze. Samo želim malo za razjasnitev, prijavo policiji, avto so mi odpeljali iz vlečno službo, da so mi to zamenjali. Ampak na ključe vseh teh dogodkov kaže na to, da se nekdo globoko poigrava s človekovimi pravicami v tej naši državi.